Pronto. Evgenija Kanajeva je za vajo žogo prejela oceno 29.700, torej 3 desetinke še manjkajo do tiste desetice. Morda bomo to videli na olimpijskih igrah v Londonu. In po Kanajevi, ki je osvojila prvo mesto, in Merkulovi, ki je bila srebrna, zdaj tretja uvrščena letošnjega prvenstva, Alja Garaeva. Se sicer ni tako dobro odrezala, ocena je bila malce nižja. Tukaj nekaj več korakov do samega kija, kar iz sodnice lahko odbijajo 3 desetinke. Točen met in tudi ujem. Ja, tokrat je to očitno zadoščalo za bronasto kolajno. Tudi druge tekmovalke so naredile preveč drobnih napak in morda tudi z malce sreče na koncu Alja Garaeva na tretji stopnički. Tole dober rizik dveh prevalov. Serija Ninov. In pa težek med dveh kijev izven vidnega polja in tukaj tudi celo upadke prvakine. To je dobra popotnica proti Londonu. In tretje mesto 114-850 Garaeva, vmes pa je